Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat variant GTE z hibridnim benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 105.748 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje oboje brez poškodb, zaščita baterije je v odličnem stanju, enako velja za zaščito podvozja, katera je brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja v odličnem stanju, tudi prednje desno vzmetenje je v odličnem stanju, zaščita motorja brez poškodb. Prednji odbijač vozila je prav tako v odličnem stanju. Prednje levo platišče tudi brez poškodb s pneumatikami letnik 2024. Kateri imajo 8,37 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče je brez poškodb, nove pneumatike letnik 2024, kateri imajo 7,85 mm profila, zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče je prav tako brez poškodb, nove pneumatike letnik 2024 ter 8 mm profila. Desni prak vozila z rahlo površinsko praskico, vendar v odličnem stanju, ter prednje desno platišče v odličnem stanju s pneumatikami letnik 2024, kateri imajo 8,25 mm profila.